Na Radovici v metliški občini je v začetku letošnjega leta začela delovati gledališka skupina, ki je v dobrih dveh mesecih na oder postavila komedijo Vrnitev Lojza Maškute iz Amerike. Radovica je že od nekdaj znana kot eno gledališko jedro. Že pred drugo svetovno vojno so začeli naši dedki, babice, z gledališko dejavnostjo. Nadaljevalo se je tam do 80-ih let prejšnjega stoletja. No to je gledališka dejavnost v njihovem kraju nekako zamrla. Po dobrih 20-ih letih pa so jo znova obudili. Preprosto nas je vodila ena želja po enem ustvarjanju, po druženju, po temu, da tudi v domove ostalih prebivalcev Bele krajine prinesemo veselje in smeh. In to jim je resnično uspelo. Premiera je bila veličastna, poželi smo veliko navdušenje, odobravanje. Na to smo na spodbudo metliškega župana, gospoda Darka Zevnika in predstavnikov medijev nadaljevali s predstavami v Metliki, ki so bile prav tako strašno obiskane. Do zadnjega sedeža je bila polna tudi dvorana v Črnomaljskem kulturnem domu, odkoder so naši posnetki. Občinstvo se je zabavalo, ter skoraj uro in pol, koliko traja predstava, smejalo. No, vsebina te naše komedije je to, da gre pač za neko zgodbo, ki je bila ponavadi v vsaki vasi aktualna. To se pravi, v vsako vas je včasih prišel nek zdomec iz Amerike, za katerega so se dekleta ponavadi tepli, ker je imel dosti denarja. Tako je bilo nekdaj tudi na Radovici. Zato sta Jože Matekovič in Renata Bajuk napisala igro in v njej uprizorila tovrstno dogajanje. Loj se je po 40 letih vrnil v svojo domačo vas, kar ni ostalo skrito Bari, Mari, Pepi in Marjanci, ki jih je mikal njegov bančni račun. Loj, pa res se pršel! Pa boga mi se mislila, da me je Pepa naplahtala. Samske ženske, tudi vdove med njimi, so se na različne načine potegovale za bogatega Lojza. Ja bi znala iz tvojega grunta, iz tvojega denara, ja bi znala vsakaj narediti, pa v očima pogled, na les, v očima gledi. Že pri pisanju igre sta imela avtorja teksta in scenarija v mislih točno določene igralke iz njihovega kraja, zato so jim vloge pisane na kožo. Ja, to je bilo prvo, smo imeli v načrtu, kdo vse bo igral in točno recimo njihove značilnosti karakterne in to, tako da dok smo pisali, je bilo, skozi smo imeli v glavo, aha, ta bo taka, ta to igra, to govori, tako da to smo imeli celo pisanje v mislih. K sodelovanju pa igralske ekipe ni bilo težko pritegniti, pravi Matekovič, ki se je že prej uspešno poizkusil pisanju proze in poezije. Nekaj njegovih pesmi so tudi uglasbili. Igra dopušča dokaj dosti improvizacije in se tudi sami med tem, ko smo vadili ali pa zdaj tudi, ko igramo, se izredno zabavamo na odru in mislim, da tudi občinstvo to prepozna, ta naš naboj, ne? Da delamo to z dušo in s srcem in sproščeno. Izkušnja je lepa. Ne? Izkušnja je lepa, gre za eno samo potrditev, gre za to, da zmoreš, da si sposoben in da navdušuješ. Naj poudarim, da vse to, kar počnemo, počnemo brezplačno, tudi za naše predstave ni vstopnine. So pa dobrodošli prostovoljni prispevki, ki jih bodo radoviški gledališniki s pridom uporabili za nakup potrebne opreme v njihovi dvorani, saj že načrtujejo novo predstavo. V planu imamo spet novo igro, ampak zdaj moramo to odigrati, ker imamo še nekaj predstav, tako da pol bomo pa videli nekje januarja, da se malo umirimo in začnemo pisati. Še prej pa jih čaka kar nekaj gostovanj s komedijo Vrnitev Lojza Maškute iz Amerike. Že v soboto bodo gostovali v Semiču, načrtujejo pa tudi pot čez Gorjance. Konkretno načrtujemo celo v tujino. Se je zgodila ponudba naših zdomcev iz Nemčije za prihodnje leto in če bo vse v redu, če se bomo odpravili tudi čez meje Slovenije. Vse zmoremo, ker to počnemo z veseljem in ker nas pri tem podpirajo domači ter celotna radoviška skupnost, pravijo gledališniki, ki se s komedijo prvič preizkušajo na gledališkem odru, a žanjajo veliko navdušenje občinstva in polnijo dvorane.